Hola, chua. Se llama Mundeliu. Božjo zgodbo z vami. Moja osebna izpoved. Bog vas blagoslovil, pa ne vas vodi sveti duh, da boste sploh dojeli, kva se dogaja. Dogaja se pa že zelo dolgo. Leta 2014 med parlamentarnimi volitvami smo v Novem mestu pobirali podpise Egidi Kozjek, Blaž Svetek, Jože Jarh, pa ena ženska iz Iga, ki je bila predsednica stranke BIOS. No, Šoltes je tudi pobiral tam podpise in je klical policija, ker se je pritožil, da mu krademo podpise. Ko smo mi zbrali dosti podpisa, smo se po avtocesti nazaj peljali. Nas je za nami vozil en črn avto in nas streljal z mikrolovit. In to čez mojo glavo, pa čez Blažo Svetkovo glavo, mašino, da je avto zakuhal. Nov avto. Ko sem prišel v Ljubljano na Ig v bar Komet, je ob 17.30 z ljubljansko registracijo UL852 sta se pripeljala dva srbska agenta, stara 35. Eden je imel star 35 let in je imel pobrit je bil, 38 let je imel pobrit, ta drugi je imel pa kratke lase 35 let. Pa na desni nadlahti je imel škorpiona, utetoviranega. No, tipička sta naročila dve kavi, eden mi je pozval, ta drugi šel pa mi mojega avta in mi napopil čip gor, tako da sem mi pove celo kampanjo sledil. In kasneje še izvedel dva atentata, seveda srbska obveščevalna služba. Odprite oči, srbska obveščevalna služba pokriva Slovenijo in prosto bo prišeljno pobija domoljube Slovenije. Bote vedel? In boš še ti kje povedal? Ne boš. To bi bote vedel. Zdaj pa hočem, da obveščevalna služba Slovenije pogrunta, do kjer je dva. Obveščevalca srbska sta bila tisti dan, ko smo mi podpise zbirali na ovom mestu. Kaj poješte, sama te arhive. Registracija je pa Ljubljana UL852. Pa tipček je imel na desni roki škorpiona tetoviranega, vam je to jasno? No, zelo sta te dva stara, malče 40 let. Eden je 40, eden je pa mogoče 43. Ja, pa že včeraj, ma vsak dan se vozi za te obveščevalci za mano, no, jaz ne vem, kdaj boste vi oči odprli. A vi res mislite, da Slovenci vodi Slovenijo? Ne, vodijo Kučan. Zato, ki je 2015 bil v Evropi gor in so se zmenili, kako bo zgledal ta nov svetovni kaos, red, fašizem, zapor. Iluminati so to, razumete, da je Milan Kučan te glavni iluminat. Dajte ga intervjujati, kva se je gor dogovoril. Če pa hočete preveriti, kva se je gor dogovoril, si pa pogledajte posnetek na YouTube-u. Ist es so weit, das erste NVO Gesetz. Jaz vam ne bom prevajal, ker znam nemško. Prevedite se vi sami obveščevalci. In Janša, in Šiško, in Pahor, in vsi si to prevedite, razumete? Mi imamo opravka s psihopati, ki ne zafrkavajo po iluminati kartah. To so sami psihopati, satanisti. Milan Kučan je pa ta glaven psihopat, pa Zemljariče, vam je to jasno? In se bomo borili do konca in te dva hudiča bomo zaprli prekoslej.